V glavnem mestu Argentine je 29. oktobra potekalo prav posebno srečanje. Več kot tisoč ljudi se je zbralo na glavnem trgu tega mesta oblečenih v kostum priljubljenega akcijskega lika Spider-mana ali Človeka pajka. Želeli so podreti Guinnessov svetovni rekord, ki ga trenutno držijo v Maleziji. Tam se je v kostum tega akcijskega lika obleklo 685 ljudi. Argentinski spletni vplivnež in influencer in organizator dogodka Uki Dean je prepričan, da jim je podvig uspel. Saj je bilo okoli obeliska na glavnem mestu Buenos Airesa pravo morje ljudi, oblečenih v modre kostume z rdečimi obraznimi maskami. Ljudem želimo pokazati, da je veliko stvari, v katerih lahko uživajo, sploh sedaj, v času, ko je mnogim ljudem težko zaradi gospodarskih razmer. Organizatori so želeli na shod privabiti vsaj 700 ljudi, tako bi namreč podrli rekord, a se je po njihovem mnenju zbralo veliko več ljudi. Zbrali so več kot tisoč podpisov tistih, ki so prišli oblečeni v priljubljeni lik. Udeleženci so se morali držati strogih pravil Guinnessovih rekordov, oddati svoj podpis z vsemi osebnimi podatki in priložiti sliko sebe v kostumu. Je imel pa dogodek tudi humanitarno noto, saj se Argentina nahaja v težki ekonomski situaciji. Kot je povedala udeleženka shoda April, je vesela, da je mnogo ljudi s seboj prineslo prehranske izdelke, ki so jih nato razdelili med tiste sodržavljane, ki nimajo dovolj za preživetje. Nekateri so torej prišli zaradi rekorda, nekateri zaradi pomoči sočloveku, spet drugi pa so prišli le zato, ker enostavno obožujejo lik Človeka pajka. Menim, da to počnemo predvsem zato, ker fanatično obožujemo Spider-mana. Udeleženci so bili vsi navdušenci nad akcijskim likom Človeka pajka. Mnogi so svoje kostume odeli tudi v barve Argentine, torej v modro in belo, drugi pa so nosili kravate in druge dodatke. Veliko obiskovalcev dogodka ima ta akcijski lik rado, ker se za masko superheroja skriva povsem običajen človek. Pravijo, da jim lik daje moč, da lahko v življenju postanejo več od tega, kar jim je dodelila usoda. Uradne potrditve, da jim je podvig uspel strani Guinnessovega svetovnega rekorda še ni, a organizatori so prepričani, da so bili uspešni.